Maškare so se zbrale pred cerkvijo svetega Kancijana ter so ob veselih glasbenih ritmih in prepevanju posebne mirnopeško-brenčaške pustne koračnice odpravile proti muzeju Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka. Bravo! Počas, ja. Pred muzejem so male in malo večje maškare rajale o plesu in petju z otroškim animatorjem Radom Trifkovičem in Urško iz plesnega mesta Novo mesto. Videli smo maske vseh vrst, tudi izvirno hobotnico. Kostum sem sama izdelala, narisala mi je pa sodelavka. To je en boljših dni v letu, jaz ful uživam v tem dnevu, oziroma še bolj v ustvarjanju kostuma. No. Malo smo gledali po internetu, pa glede na njegovo starost, da mu paše, tako da smo bolj dobili levčka. Otroci se seveda radi našemijo v priljubljene like iz risank ali igrače. Tudi za Aljaževo masko so poskrbeli. Mami pa oči, ajde, prijedi, pa Adam, pa jaz. Pa roko prinesi sabo, ono, odrezano. Kako pevate za usta? Tako. Uživate? In še? Ja. Jaz sem Coraline. Jaz sem pa, jo sem žirafa. Odkot pa ideja? Kaj? Odkot ideja? Iz filma, ki ga res obžujem. Jaz sem pa samo v pižamo htela obleči. Brenčaške kranske čebelice so marljivo brenčale naokoli in tudi delale. Ponujale sladke krofe ter kakao s penicami in čaj. Kot lani so tudi letos nagradili najizvirnejše maske. Razdelili smo kar nekaj zelo lepih nagrad. Nekaj lokalnih ponudnikov je prispevalo svoje storitve, izdelke. Zanimive nagrade. Zelo nas občani smo zelo srečni, ker nas zelo pohvalijo, dobro sprejemajo, pa ne samo občani, tudi širše okolice Mirne peči že prihajajo k nam, nas prepoznajo in radi pripravljamo to za ljudi. Tako že snujejo nov dogodek. 30. marca bodo v Mirni peči zazvenele prelepe melodije, ki nam ogrejejo dušo, obljubljajo.